Dejanja apostolov, 6. poglavje. V teh dneh pa, ko so se učenci množili, nastane godrnjanje grških judov zoper hebrejce, da se pri vsakdanji postrežbi zanemarjajo njihove vdove. In dvanajsteri skličejo množico učencev in rekel, to ne gre, da bi mi opuščali Božjo besedo in oskrbovali mize. Ozrite se torej, bratje, po sedmih možeh izmed sebe, ki so na dobrem glasu, polni svetega duha in modrosti, da jih postavimo nad tem opravilom, a mi se bomo umrljivo držali molitve in službe besede. In ta beseda je bila vsej množici pogodu, ter izvolijo Štefana, moža polnega vere in svetega duha, in Filipa in Prohora in Nikanora, Timona in Parmena in Nikolaja, pojudenca iz Antiohije. Te postavijo pred apostole in molijo in polagajo na nje roke. In Božja beseda je rasla in število učencev se je silno množilo v Jeruzalemu, tudi precejšna množica duhovnikov je bila pokorna veri. Štefan pa, poln milosti in moči, je delal velike čudeže in znamenja med ljudstvom. In vstane jih nekaj iz tako imenovane shodnice osvobojencev in cirencev in aleksandrijcev in iz shodnice teh, ki so bili iz Cilicije in Azije in se prepirajo s Štefanom. Toda niso se mogli upirati modrosti in duhu, po katerem je govoril. Tedaj nahujskajo može, ki naj bi rekli, slišali smo ga govoriti kletvine zoper Mojzesa in Boga. Te razdražijo ljudstvo in starešine in pismouke, ga napadejo in ga zgrabijo in pripeljejo v veliki zbor. In postavijo krive priče, ki izpričajo. Ta človek ne neha govoriti kletvin zoper ta sveti kraj in zoper postavo. Slišali smo ga namreč, da pravi. Ta Jezus Nazarečan razdene to mesto in spremeni šege, ki nam jih je izročil Mojzes. In ostroga pogledajo vsi, ki sedijo v velikem zboru in vidijo njegovo obličje, kakor obličje angela.